Zimske paraolimpijske igre se bodo odvijale na istih prizoriščih, kot so se nedavne olimpijske igre. In Slovenija bo imela v Sočiju enega predstavnika. Alpskega smučarja Gala Jakiča. Sem Gal, alpski smučar, paraolimpijec in ekstremni športnik invalid. Šport meni predstavlja po eni strani sprostitev, po drugi strani napol službo. Hkrati pa se mi zdi, da je za nas paraolimpice šport neka super kompenzacija naše invalidnosti. Se pravi, tisto, česar ne moremo v navadnem življenju, poskusimo nekako nadoknaditi skozi športno dejstvovanje. Tole je monoski, sestavlja ga v zgornji strani tale plastični sedež, ki je narejen tako, kot recimo pri klasičnem smučanju narejen smučarski čevelj. Se pravi, tekmovalcu se mora čim bolj prilegati in tako omogočiti prenos vseh sil na smuči. V sredini je amortizer, ki nadomešča delovanje kolen. Smučka je samo ena. Dodatno si lahko za ravnoteže tekmovalec pomaga z temi palicami, ki so oblikovane kot bergle. V tem zaprtem položaju omogočajo, da se z njimi odriva, podobno kot smučarskimi palicami, ko pa v bistvu se začne peljati po snegu, potegne pa tole vrvico. Smučka se v bistvu odpre in potem drsi po snegu takrat, ko se pač tekmovalec pelje. Največ časa pravzaprav preživim še zmeraj v alpskem smučanju. Upam pa, da bom lahko več časa v prihodnem posvetil, predvsem tudi para kajaku. Tole je moj zadnji trening na snegu pred odhodom v Soči. Enostavno je zdaj čas počasi, da se samo še stvari skompletirajo. Priprave sicer in sezona na splošno ni tekla tako, kot bi si sam želel, ampak to je pač del športa. Jaz sem v tem športu že 10 let in očitno bom v Sočiju moral dirkati na bolj na tiste izkušnje, kakor na trenutno pripravljenost in pa trenutne rezultate. Pač bom šel na polno, najverjetneje. Na smučišču Rogla pa se je odvila tekma rekreativnih smučarjev invalidov. Zaradi pravega snežnega meteža je bila udeležba malo manj številčna, kot se je napovedovala. Tisti, ki so se na probo podali, pa so nadvse uživali. Sicer ne v najboljših smučarskih pogojih, zato pa v res pravi, zimski, zasneženi idili. Odlično, fajn je bilo danes, sem prave zimske razmere, ampak to nas ni motil, mi se tukaj zabavamo, pač smo v naravi, ne. Redno ukvarjanje invalidov s smučanjem je za marsikoga cenovno nedostopno. Zato Zveza paraplegikov Slovenije in Zveza za šport invalidov Slovenije že 6 let vsako zimo organizirata smučarski kamp. Namenjen je sem paraplegikom, ki želijo sprobati smučanje sede po nastanku invalidnosti. Seveda je to možnost edina v Sloveniji, ki jim omogočamo. Namreč iz Avstrije pripeljamo vedno 10 monoskijev, kjer jih rentamo in to nekak njim omogočimo 2 dni učenja in pa 3. dan probe seveda na tekmi. Nič sem se kar prijavil, me je zanimalo, kako zgleda to na teh monoskijih, pa da probam vsaj enkrat. In jaz sem zdaj prvič, tako je bilo kar naporno in zanimivo, pa tudi utrujajoče, tako da je bilo fajno. Smučanje je sicer individualen šport, a pri invalidih se velikokrat smuča v paru.
Jaz sem pa njegova spremljevalka, študentka delovne terapije. Sem tudi sama probala monoski in je zafrknjen. Spremljevalci so jim veliko pomoč, tako pri pripravi na smučanje, kot med smučanjem sami, še posebej pri smučarjih začetnikih. Je ena taka dragocena izkušnja, ki jo študentom delovne terapije ponujamo, ker je pomembno, da pač študent spozna, da oseba kljub različnim poškodbam lahko izvaja na prilagodljiv način tisto, kar je pred poškodbo rada počela, s tem ohranja vloge, kar pomeni, da gre lahko smučati svojo družino. In je to ena dragocena izkušnja. Na tekmi so se med vratci pomerili vsi, invalidi in njihovi spremljevalci. In vsi so bili na koncu tudi zmagovalci. Če že ne po času, pa zagotovo po dobri volji in uživanju na snegu.